Pozdravljeni, dragi starši. Danes bi rada povedala nekaj o delavnici vzgoja brez strahu. Žal sem sama, ker ima Albert izobraževanje na Hrvaškem za strokovne delavce in bom dala vse od sebe, da predstavim to delavnico najboljše. Kaj si predstavljate, ko rečem vzgoja brez strahu? Lejte, to je delavnica, na kateri midva ne želiva sporočiti, da otrok ne sme biti nikoli strah, in niti ne želiva sporočiti, da staršev ne sme biti nikoli strah. Ker bi rada s to delavnico sporočila je, da vsi bi imeli radi samostojne, ubogljive in vodljive otroke. To je pač naš cilj, a ne? Po drugi strani pa se zavedamo globoko v sebi, da ubogljivost in vodljivost za življenje pač ni ravno najboljša stvar, a ne? In sama sem se spraševala, ko sva vzgajala najine otroke, kako doseči način, da bo na nek način dopuščal to, da oni niso vedno ubogljivi, da se znajo postaviti zase, da vztrajno zahtevajo to, kar si želijo, in na drugi strani mene kot starša, da lahko te lastnosti spodbudim, ampak ne omogočam otroku vsega, kar bi rad imel, in se hkrati seveda izognem temu, da se meče ob tla, tisočkrat pride pač sobe zvečer vprašati, ne vem, kdaj bo jutri, naši so to zelo radi spraševali, kdaj bo jutri, mene lulat, mene kakat in tako naprej. In na tej delavnici midva z Albertom v bistvu ne bova povedala recepta, kako to narediti, zaradi tega, ker ima vsaka družina svoj način, svoj sistem, kako deluje. Kar vas bova pa naučila, in to z gotovostjo lahko trdim, je, da boste spoznali, kako vaš sistem deluje, da boste to dali v zavedanje, da vam bova pokazala načine, ki so zelo preprosti, kako vpeljati neke spremembe brez večjih dram v družino, in povedala vam bova tudi o teh čustvih, ki jih mi včasih težko prenašamo, ne? Recimo jeza, trma, bes včasih pri otroku, in ne nazadnje, če smo iskreni, ne vem, kako ste vi, ampak jaz sama sem se velikokrat počutila tako nemočno, da bi lahko bila tudi nasilna do otroka. Skratka, pač nisem jih glih pretepala, se pa spomnim trenutkov, recimo, ko sem ga pograbila za roko pa vlekla stran iz štacune, pa spomnim se trenutkov, ko sem ustavila avto, ko so se tepali odzad, pa tulila na njih. In danes vem, da mi tega ne bi bilo treba, da obstajajo drugi načini, to je ena stvar. Druga stvar pa je, da itak nič nisem dosegla s tem, samo izčrpana sem bila in žalostna, ne. In še ena stvar, ki jo bomo sigurno omenili na delavnici, ker je zame zelo pomembna, ki jo vidim pri starših, ki prihajajo k nama na delavnice, in to je način, ki ga starši velikokrat uporabljamo, sploh zdaj, odkar so nam prepovedali, da smo nasilni do otrok, fizično nasilni do otrok. Velikokrat slišim starše takole po cesti, tega ne boš nikoli znal. Ali pa, lej, kakšen luzer si, še čevljev si ne znaš zavezati. Tako, svinčnika uspešni ljudje ne držijo svinčnika tako, kot ga držiš ti. Imela sva primer z Albertom, ko je ena mama rekla otroku, žal mi je, da si se rodil. In jaz ne bi rada obsojala teh staršev zaradi tega, ker vsi počnemo neumnosti, vsi kdaj rečemo kaj, ker nam je potem žal, še posebej otrokom in partnerju to rečemo. Bi pa rada s to delavnico in tudi z vsemi drugimi najinimi delavnicami dala staršem namesto tiste nemoči, ki jo občutijo takrat neko moč in zavedanje, da so oni tiste pomembne osebe, da ste vi tiste pomembne osebe, ki ste za otroka res najpomembnejše, in vaš odziv zelo gradi njihov odnos do sveta, do okolice, njihovo samozavest in to, kako bodo v življenju preskakovali ovire, a se bojo sploh soočili z njimi, a bojo pogledali oviro in bojo rekli,
jaz tega nisem sposoben, jaz tega ne zmorem. Zato vas iz srca povabim na delavnico v sredo, 14. junija od 5 do 9, da se nama pridružite. Te delavnice so vedno zelo bogate, imamo tudi žive primere, tudi vi lahko sodelujete, zato se reče delavnica. Po drugi strani pa vas nihče nič ne bo silil, lahko pridete tudi samo poslušati, če vam ni za sodelovati. Tako da res ste iskreno povabljeni, to je zadnja pred jesenjo, to vrstna delavnica in fino je, da se pred dopustom malo opremite, ne si reči, sej zdaj konc vrtca pa šole, bomo že nekako. Vse veste, med dopustom je najtežje, zato ker nismo čist navajeni živeti skupaj ves čas. Smo navajeni, da se malo razdelimo. Srečno in se vidimo na delavnici.